Z namenom sožitja med kulturami ter okoljsko in ekonomsko komponento turizma je ob Svetovnem dnevu turizma Društvo Planet Zemlja pripravilo konferenco z naslovom Ekoturizem – povezovanje kultur. V pogledu trende na področju okolju prijaznega turizma so ponudili številni primeri dobrih praks v nekaterih državah sveta. Turizem je dejavnost, vpeta v način življenja vseh ljudi in hkrati zaznamuje naravno in ekonomsko okolje danega področja. V Evropski uniji turizem pomembno prispeva k gospodarski rasti ter odpiranju novih delovnih mest, zato se uvršča med najhitreje rastoče panoge. Delež mladih med zaposlenimi v turizmu je enkrat višji kot v drugih gospodarskih panogah. Želela bi si, da bi nevladne organizacije imele več besede, vsaj v tem pogledu ali pa na to temo. Zgodilo se namreč je, da smo ravno v pripravah na to konferenco, ki smo jo morda bom rekla, za malenkost ali pa za odtenek neprijetnem ali pa neprimernem času, to je času počitnic organizirali ali pa vsaj glavnino te, iskali sogovornike, pristojne v Sloveniji, ki so odgovorni za področje tako turizma, kot tudi za področje ekologije, pa če to združimo za področje ekoturizma. Zgodilo se nam namreč je pravzaprav neka taka neprijetna izkušnja s tem, ko sogovornika vse te inštitucije, ki jih v Sloveniji imamo in ves ta aparat, v katerem deluje toliko ljudi, strokovnjakov na teh področjih, niso našli enega sogovornika, ki bi se mi zdelo morda primerno ali pa prav, da pridejo in da povedo, kje Slovenija je na tem področju. Po drugi strani, pa sami vidite, mnoštvo veleposlaništev se je odzvalo na naše povabilo. Eminentni slovenski strokovnjaki z tega področja, ljudje, ki delajo dejansko že iz pubertete ven na tem področju, če lahko malce po domače povem, jih imamo danes tukaj in so povedali tako primere svoje dobre prakse v njihovih državah, kot tudi primere razvoja turizma ali pa, če želite, spet ekoturizma v Sloveniji. Tako da moram reči, da sem kar majčkeno razočarana, če si lahko to dovolim, in upam, da bo prihodnje leto drugače. Ker dolgoročno uspešnost poslovanja v turizmu zagotavlja ohranjeno naravno okolje, je v današnjem času ekoturizem dejavnost, ki jo poleg Svetovne turistične organizacije podpirajo tudi Združeni narodi. Ekoturizem spoštuje potrebe okolja, njegovega lokalnega prebivalstva, gospodarstva ter obiskovalcev danes in jutri, združuje vse vrednote v pomenu besede trajnostni ali zeleni turizem. No, jaz mislim, da najprej treba povedati, da smo Slovenci lahko zelo srečni, ker z to krasno naravo, neokrnjeno naravo, z bogato kulturno dediščino pravzaprav imamo že zelo bogat potencial za to, da se z ekoturizmom sploh lahko ukvarjamo. Lahko rečemo, da kar ekoturizem je pravzaprav že v Sloveniji. Dejstvo pa je seveda, da ekoturizem je po eni strani nujen glede na to, tak razvoj turizma v smeri eko je nujen predvsem zaradi tega, ker vidimo, kaj se dogaja, soočamo se s podnebnimi spremembami, vidimo, kaj se dogaja v svetu tudi na področju samega razvoja. Naučili smo se, da nekontroliran razvoj lahko ne pelje sveta v pravo smer, zato se vedno bolj odločamo za trajnostni razvoj in ekoturizem seveda tudi sodi v to področje. Po drugi strani pa treba, če čisto kot ekonomistka gledam ali kot turistična delavka, se je pa potrebno zavedati tudi, da turisti, tisti, ki prihajajo na počitnice v Slovenijo, iščejo ekološke rešitve, se pravi, so vedno bolj tudi okoljsko osveščeni, odgovorni in iščejo take destinacije, ki so ekološko osveščene. Bodi si zaradi tega, se pravi, iščejo destinacije, kjer je že narava sama po sebi taka ali kulturna dediščina, da lahko govorimo o ekoturizmu. Bodi si, da se destinacije trudijo in prepričajo turiste, da uvajajo ekološki menedžment v svoje poslovanje. Slovenija je dežela s 65% deležem gozdov in visoko stopnjo biodiverzitete. 2000 različnih živalskih vrst prebiva na naših tleh. Naravna in kulturna dediščina Slovenije sta ugodna dejavnika za razvoj ekoturizma v Sloveniji. Zato je pomembno, da znamo nadzorovati vpliv turizma na naše okolje.
Kriterije okolju prijaznega turizma izpolnjujejo turistične zmogljivosti s pridobitvijo znaka za okolje Evropske unije. Seveda ekoturizem ima tudi podobno kot trajnostni turizem tudi druge komponente, da dejansko spoštuje tudi socialno okolje, da so recimo zaposlitve v ekoturizmu dostojne zaposlitve. Seveda je pa vse skupaj pod presijo trendov, ki jih doživljamo v svetu. V naslednjih dejansko 10-20 letih bo prišlo do drugačne cene energije. To bo močno vplivalo recimo na ceno potovanja, na način potovanja, na porabo vode, na porabo naravnih virov in tako naprej. Tako da dejansko ekoturizem bi mogel biti skromen v vseh teh postavkah, ki sem jih naštela. Majhna poraba energije na nočitev recimo, majhna poraba vode in minimalen vtis v okolju, kar se tiče odpadkov, pa seveda čim manj potovanj. Poglede na razvoj ekoturizma v Sloveniji so predstavili tudi nekateri predstavniki tujih diplomatskih zborov, hkrati pa so izpostavili tudi dobre prakse svoje dežele. Glede na geografsko lego je nizozemski veleposlanik poudaril množično uporabo koles v vsakdanjem življenju. Most of it is private initiative. It is the people who start a touristic venture who know that they have to attract customers, tourists, and attract attention. So they know that the eco label, without being very official, is a good mark, is a good brand. It attracts people, it interests people. So people know that they have to offer clean premises with a very small, if necessary, ecological footprint. 70 različnih varovanih območij in 37 naravnih parkov priča o neokrnjeni naravi severne dežele Finske. Ljudje vseh narodnosti imajo pravico, da uživajo v finskem podeželju po tradicionalnem finskem pravnem konceptu. I see it as very positive. I think there is a lot of potential and Slovenia has done a lot of good things. I think that we could have a lot more cooperation still in the winter between Finland and Slovenia. I would hope that Finnish tourists would come and enjoy what Slovenia has to offer also in the winter season. Now we mainly come in the summer season here. Predsednik Hrvaške turistične skupnosti je izrazil navdušenje ob velikem številu slovenskih turistov na Hrvaškem. Hkrati je dodal, da si še naprej prizadevajo za kakovost ohranjanja svetovno znanih lepot hrvaške obale in temu primerno promocijo. Ja mislim da slovenski seoski turizam je jako dobro razvijen. Ja sam imao prigodu u organizaciji Slovenskog ministarstva poljoprivrede obići nekoliko slovenskih destinacija gdje se nude, gdje je ponuda znači slovenskog ruralnog turizma, ekološki predelovane hrane. Bio sam jako oduševljen sa svim tim. Usporediti sa Hrvatskom, mislim da Hrvatska u tom smislu dosta radi u posljednje vrijeme. Mi također razvijamo, osim tog turizma koji je poznat i naročito u Sloveniji poznat, turizma, obalnog turizma, morskog turizma, mi isto tako u zadnje vrijeme dosta radimo na tom kontinentalnom i ruralnom turizmu. Ja mislim da smo na dobrom putu da razvijemo sve regije u tom turističkom smislu, a ne samo regiju mora koja na neki način već dosegla možda i kritičnu točku u smislu masovnog turizma i velikog broja turista. Častni generalni konzul Hašemitske kraljevine Jordanije v Sloveniji je povedal, da se Jordanija v turizmu ponaša s svojo raznolikostjo, ekološko komponento pa pripisuje skromnosti z naravnimi viri. Moram vam priznati, da sem zelo prijetno presenečen, ker zadnje leta, da vidim v Sloveniji ekoturizem, nasplošno ekologija v Sloveniji velik dan na to. Od odpadkov do industrije, do vse skupaj tako, da se zdaj ljudi nekako samozavestno s tem se ukvarjajo in se reagirajo na to. Slovenija kot ena država v sredi Evropo in glede na to, da če gledam, da je nekoč bila en del Jugoslavije, mislim, da ta del Balkana, Slovenija sigurno je ena od vodilnih držav na tem področju. Sem zelo presenečen in mislim, da gre v velikih korakih naprej in čestitam vam.